Dragi svetniki, lep pozdrav, sem Roman Dobnikar, sem univerzitetni diplomirani ekonomist, delam pa sicer v menedžmentu v Petrolu. Sem kandidat za državnega svetnika v tej drugi volilni enoti. V prvi vrsti pa sem človek, ki sicer kljub temu, da prihajam iz Komende, mislim, da spoštuje mesto Kamnik. Tako da jaz v bistvu se predstavljam tukaj kot pravzaprav zelo resen kandidat, da boste vedeli, da smo bili prva stranka strani na državni ravni, ki je v tej drugi volilni enoti v vseh občinah predlagala enega kandidata in to sem bil jaz. Mislim, da to ni nepomembno podatek. Zakaj? Govorim to predvsem zato, ker želim, da Kamnik in pa ta Ljubljana dobi državnega svetnika. Jaz ne želim, da se tukaj pravzaprav zgodi to, da bi sicer imel nekega kandidata, pa potem nima realnih možnosti na državni ravni. To mislim, da je zelo, zelo pomembno. Tako da jaz sem pravzaprav počaščen, da tukaj lahko kandidiram. Moja možnost bo pravzaprav to, da date šanso, ne vem, dvema, trem elektorjem, tudi socialnim demokratom in še nekaj vam obljubljam. Jaz sem po duši dejansko iz tega konca. Kljub temu, da včasih prihajajo kakšni komenda je dejansko izšla iz Kamnika, ampak to še ne pomeni, da ne čutim Kamnika kot nekega lepega mesta. Jaz sem vedno starši volil sem, še vedno se rad tukaj vračam. Jaz mislim, da je Kamnik res eno lepših mest, ki si zasluži imeti eno močno pokrajino. Tako da tukaj vas prosim, da podprete tukaj kandidata, kjer ocenjujete, da bo prišel skozi tudi na državni ravni. Ker jaz sem, moram reči, precej truda vložil tole, poznam situacijo, kakšno bo in če ne boste podprli pravega kandidata, bo sicer kandidata imeli, ampak bo ostal v Kamniku. To je prva stvar. Druga stvar, sem tudi sem občinski svetnik v občini Komenda, sem predsednik socialnih demokratov v Komendi, strani centrale socialnih demokratov, ki bo naslednji volitva verjetno zmagala, se upajmo, vam obljubljam, da bom propeljal vse, kar bo Kamnik želel tukaj. Vem, da imate probleme z Mrc, vem, da imate probleme z državnimi cestami. Jaz mislim, da je čas, da Kamnik dobi poštenega kandidata in jaz, tudi kot Komenčan, vam obljubljam, da bom to naredil bolj modro, kot bo to naredil morda Litičan ali Domžalčan. Tako da to je pravzaprav največ, kar vam lahko dam. Pa še nekaj vam obljubljam, da dajem pravzaprav roko tukaj vsem v prihodnosti, ker jaz mislim, da je prihodnost dejansko na naši strani. Tukaj moramo pozabiti na strankarsko, ne vem, kandidiranje in na strankarske razprtije ali kar bolj, ker jaz enostavno verjamem, da to, da dobro v okolje verjame, tisti lahko zelo veliko se kaj doseže. Tako da, če boste tukaj pomagali mojim elektorjem in pa tudi meni, potem mislim, da je prihodnost lahko tudi skupna. Hvala lepa.